Hvala za besedo. Zelo podpiram, da se na področju učinkovite rabe energije delajo koraki naprej. Učinkovita raba energije najbolje odgovarja na ključne izzive, ki so pred nami. Na eni strani na klimatske spremembe, na drugi strani pa zmanjšuje energetsko odvisnost Evrope. Na nek način sem prav vesel, da je v teh 20 letih, ko se Evropa intenzivno s tem ukvarja, pravzaprav že zmanjkalo teh plusov pri A-jev, kajti to govori, da gremo v pravo smer in na drugi strani kliče po spremembi, da bo takšno označevanje bolj točno oziroma bolj jasno za potrošnike. Zelo podpiram, da se te oznake spremenijo, da gredo v razredih od A do G, da imamo zopet možnosti za napredovanje, kot radi rečemo na eni strani, na drugi strani pa, da bo tudi kontrola nad izvajanjem teh ukrepov učinkovita, kajti v preteklosti se je že postavilo večkrat vprašanje, ali so ti podatki, ki so na oznakah na teh izdelkih točni. Podpiram te ukrepe.